V studiju gostimo direktorja in še aktivnega igralca Tabora Sežane Davorja Škerjanca, ki je gonilna sila ambicioznega projekta kluba iz Krasa. V oddaji Bravo Nogomet smo predstavili nogometni klub Tabor Sežana, ki se je lani prebil v drugo ligo, a zaradi dobrega dela v klubu in posledično dobrih rezultatov so njihove ambicije še višje. Pogledali pa si boste lahko tudi vrhunce tekem 23. kroga druge slovenske nogometne lige ter za ostalih srečen 19. kroga. Vaš gostitelj bo Srečko Ferlež. Prisrčno pozdravljeni spoštovane gledalke in cenjeni gledalci in lepo pozdravljeni v oddaji Bravo Nogomet. Tokrat bomo večino časa namenili nogometnemu klubu Tabor iz Sežane in zato smo v naš studio povabili podpredsednika, direktorja, najboljšega strelca in občasno tudi kapetana ekipe Tabora iz Sežane, Davorja Škerjanca. Davor, pozdravljen. Lepo pozdravljeni. Zanima me, v kateri vlogi se trenutno najbolje počutiš? Torej, kot direktor, kot podpredsednik ali kot najboljši strelec kluba? Kot direktor se najbolj počutim ten trenutku, temu tudi namenim največ svoje energije in pozornosti. Kakšen je pravzaprav vaš delovnik? Glede na to, da smo omenili kar nekaj funkcij, da ste še aktivni igralec in da za ekipo Tabor Sežana oziroma za celoten klub naredite zelo veliko. Ja, zjutraj imam neprejeno urco z mojimi otroki, se spravim z rihtam za vrtec, potem se pa začne, pa odvisno od dneva do dneva, 8 tudi do 10 ur na dan se kakor namenim klubu. Potem pa zvečer še malo rekreacije na treningu in to je to. Ampak ta rekreacija je na precej visokem nivoju, kajti na zadnji tekmi na obalno-kraškem derbiju ste dosegli zmagoviti zadetek, kot sem že omenil, ste najboljši strelec svoje ekipe. Torej, ta rekreacija je, kot sem dejal, na kar precej visokem nivoju. No, res je, mi v našem klubu želimo delati na zelo visokem nivoju in iz sezone v sezono oziroma vsake pol leta stopnjujemo ta nivo in že v tem trenutku treniramo na nivoju polprofesionalizma in vsekakor ja, rekreacija kar na visokem nivoju. Je pa res, da je tukaj en kup mladih fantov, ki to lahko izvajajo in trenerski štab, ki nam omogoči, da lahko treniramo res na visokem nivoju. Vaša zgodba je zelo zanimiva, ampak se ne ustavlja v drugi ligi, če so moje informacije prave. Kakšna je vaša nekako bližna želja oziroma cilj nogometnega kluba Tabor Sežana? Naša ideja je, oziroma tudi kako delujemo do zdaj, je, da vsake, kot sem omenil, vsake pol sezone naredimo nov korak naprej. In v tej sezoni cilj med 4. in 8. mestom se bo v naslednji sezoni še dvignil. Kakor kaže, letos bomo ta cilj z lahkoto izpolnili in že razmišljamo naslednji sezoni o vrstitvi v sam vrh, zato ker ambicije kluba, ambicije tudi našega generalnega sponzorja in celotne zgodbe vsekakor segajo prvo ligo. Omenili ste generalnega sponzorja, Cherry Box 24 je tudi zapisan v vašem imenu. Je generalni sponzor tisti oziroma celotno okolje zmožno podpreti in še nadgraditi ta vaš ambiciozno zastavljen projekt? Samo lokalno okolje bi rekel, da ima določene omejitve. Če bi gledali samo lokalno okolje, bi težko sanjali prvo ligo, bi težko sanjali to zgodbo, ki jo želimo ustvariti. Z prihodom generalnega sponzorja Cherry Box 24, v bistvu to ni samo sponzor, to je praktično partner kluba, ki nam omogoča ogromno več, kot samo finančni doprinos. S pomočjo tega sponzorja in partnerstva s Cherryboxom pa lahko sežemo z lahkoto po prvi ligi. No, ampak nogometni klub Tabor Sežana sestavljajo tudi mladi nogometaši, zato poglejmo, kakšno je vzdušje v nogometnem klubu Tabor Sežana in kakšna je vizija za naprej. Nogometni klub iz Sežane je bil ustanovljen daljnega leta 1923 in letos praznuje 95. obletnico delovanja. Rezultatski zenit so Sežanci dosegli v sezoni 2000-2001, ko so nastopali v prvi slovenski nogometni ligi. Na to je sledil padec. Na srečo so ti časi mimo in danes v klubu resno razmišljajo o vrnitvi med slovensko nogometno elito. Ambicije kluba so res velike in nameravamo v naslednji sezoni
se pravi v letu 2018-2019 napasti prvo ligo, mesta, ki vodijo prvo ligo. Trener članske ekipe Uroš Barut je zelo zadovoljen s tem, kar so njegovi fantje pokazali v letošnji sezoni. Mi smo se pričakovali, da bomo tako suvereno po dveh tretjinah na višjih mestih in tudi s tako prepričljivimi igrami in nastopami. Pač, mi smo mlada ekipa, glede na izkušnje, malo kateri igralci so igrali v drugi ligi. Na drugi strani se zaveda, da je nastopanje v prvi ligi popolnoma drugačna zgodba. Prva liga zahteva kar precej, ne? Zdaj, odvisno, kje hočeš biti. Če hočeš se boriti za obstanek in životariti, morda je tle kar nekaj dobrega materijala. Ne? Če pa hočeš narediti preskok, da v prvi ligi tudi nekaj lepih predstav narediš in dobrih rezultatov, pa je treba še kakšen pomemben dodatek postaviti notri. Ne? Razmišljanje o najvišjem rangu slovenskega nogometa je seveda lažje o primerni infrastrukturi. Na tem področju so v zadnjih letih naredili velike korake naprej, vendar nekatere stvari še manjkajo. Pred dvemi leti smo dobili res krasne slačilnice in spremljajoči objekt s tribunami, vendar imamo še vedno zelo slabe pogoje za trening in sicer poleg tega glavnega nogometnega igrišča imamo še pomožno igrišče, katero pa je premajhno in preveč obremenjeno za vse otroke in vse člane v našem društvu. Podobno kot vseh resnih nogometnih okolij se trudijo, da bi v nogometni šoli vzgojili čim več igralcev za člansko ekipo. V nogometni šoli trenutno je vpisanih nekje 120 fantov, kateri trenirajo v šestih selekcijah. Sicer pa je tudi razvoj nogometne šole tesno povezan s primerno infrastrukturo. Želijo si, da bi nekoč v Sežani imeli še igrišče z umetno travo. Davor, dejali ste, da imate nekaj mladih nogometašov, na drugi strani vas je nekaj izkušenih. Kako vidite tisto najbolj primerno razmerje, oziroma kje je tisto najbolj primerno razmerje teh dveh, lahko rečem, dveh polov? Vemo, oziroma zgodovina nas uči, da se samo z mladimi nogometaši zelo, zelo težko bori za sam vrh lige, kot je naprimer druga slovenska nogometna liga. Dosti krat govorimo o igralcih kot o mladih, kot o starih. Jaz bi malo drugače obrnil. Jaz bi rekel, da govorimo o dobrih igralcih. Zdaj ne glede na to, ali igralec malo mlajši, malo starejši, odloča kvaliteta. Ne? Ampak ne govorimo samo o kvaliteti, o tehničnem znanju, taktičnem razumevanju igre, ampak govorimo o kvaliteti malo širše, ker zajema tudi karakter. Predvsem pri mladih fantih ponovadi ta karakter ni še tako izrazit, ta zmagovalna mentaliteta oziroma ta jasen cilj, ki ga mogoče malo starejši nogometaši imajo. In z tega vidika je pomembna potem kombinacija. Ampak ne bom govoril o kombinaciji med starimi in mladimi, ampak o kombinaciji med izkušenejšimi igralci in igralci, ki imajo zmagovalno mentaliteto in mladimi fanti, ki dajo svežino in energijo ekipi. Omenili ste, da se tudi v nižjih selekcijah povezujete z določenimi klubi, z okoliškimi klubi. Kako lahko na slovenskem prostoru oziroma najprej na manjšem lokalnem prostoru to dosežete? Kajti vemo, da je v Sloveniji v nekaterih klubih je praktično nemogoče, ker je parafrazirano sosed skregan sosedom in potem gre sodelovanje zelo težko skupaj. Kako je v vašem okolju? Ja, lahko razumem to vašo besedo, to vašo frazo. Tudi pri nas na začetku ni bilo zelo enostavno, ker so bili klubi, ta lokal patriotizem in pripadnost lokalnih klubov pač lokalnem okolju. In ta tekmovalnost med klubi, ki izhaja že iz preteklosti, je na začetku povzročila en kup preglavic, ampak smo mi ustrajali in dosti hitro dosegli rezultat, ki je potem dal vsem jasno vedeti, da smo na pravi poti. In to je bilo uvrstitev združene ekipe v 15 v prvo slovensko ligo, ki je posledično imela zelo, zelo velik vpliv na povečan vpis nogometašev v vseh treh klubih, tako da smo potem hitro razumeli in hitro videli vseh treh strani, da je to prava pot. Nisem omenila, kateri trije klubi so to? Jadran, Hrpelje Kozina, Železničar iz Divače in Tabor iz Sežane. Glede na vaše ambiciozne načrte, ali vidite morda povezovanje tudi nekoliko širše po Sloveniji, torej ne samo v tistem ožjem lokalnem okolju, ampak tudi morda na regijskem ali še kakšnem večjem okolju?
Vsekakor je naša želja in v tem trenutku se že počasi približujemo cilju postati nekako regijski nogometni center. Ni nujno, da bo ta zadeva tudi v Sežani, kar se tiče mladinskega pogona. Imamo zaenkrat super sodelovanje z Divačo in Kozino, tudi glede igrišč, si te igrišča delimo in med sabo in pač uporabijo vse naše združene selekcije. Tako da nekje ta cona bi lahko postala regijski center nogometa in to je naša vizija, to je naš cilj. V prispevku smo lahko slišali predsednika, da je omenil manjše težave z igrišči. Kako je dotično s člani? Trenirate samo v Sežani, kjer imate domicil, ali trenirate še s pomočjo koga drugega oziroma na kakšen drug način? Trenutno se moramo kar prilagajati zaradi dejstva, da imamo samo to eno pomožno igrišče, ki je zelo obremenjeno in tukaj potem članska ekipa gostuje pri svojih treningih čez mejo v Italiji, ker treniramo na igriščih v Proseku in v Trsto. In na ta način lahko mi dvignemo nivo treninga zaradi dobre, boljše igralne površine. Na drugi strani pa lahko naše mlajše selekcije nemoteno se zvrstijo tokom celega dneva na pomožnem igrišču. V spomladanskem delu sezone je nogometni klub Tabor Sežana odigral 6 tekem, 4-krat so zmagali in poglejmo, kako se je razvila zadnja tekma 23. kroga druge slovenske nogometne lige, kjer je naš gost dosegel tudi odločilni gol. Tole se torej rezultati popolnega 23. kroga druge slovenske nogometne lige. Visoka zmaga za Fužinar in Muro na gostovanju 4-1, Dob je s 3-0 premagal Krko. Bravo je zmagal doma proti Dravi, sicer pa gostujoči zmagi tudi za Radomljane. Z 2-1 so namreč slavili in mi pa začenemo pregled. Na obračunu Dekani Tabor Sežana, tudi tule je zmaga šla v gostujoči Tabor. En zadetek je bil dovolj na obračunu, ki ga je sodil Alen Borošak. In Anže Rupnik je bil tisti, ki je moral po žogo v svojo mrežo. Zanimivo, da je zadetek na tem obračunu dosegel Davor Škerjanc v 59. minuti. Sežanci pa so od 37. dalje igrali brez Boštjana Freliha, ki je prejel takrat že drugi rumeni karton. Toda kljub vsemu torej Tabor do zmage na gostovanju proti Dekanom z 0-1. A ŠK Bravo je premagal Dravo Ptuj z 2-1. Absolutno zelo zanimivo srečanje. Vsi trije zadetki pa so padli v drugem polčasu. Domen Jugovar je poskrbel za 1-0 v 50. minuti, Milan Džajić v 55. minuti za 2-0, torej 2 žogi v mreži Aleksandra Šelige, pomembne okrepitve Drave z Ptuja za tale drugi del letošnje sezone. Tole je še en krasen poizkus strani seveda kapetana gostov, Nastje Čeha, toda po posredovanju Igorja Vekiča je žoga pristala v okviru vrat in že smo seveda v momentih, ko se je rezultat lomil, kot že rečeno, Domen Jugovar 50. in Milan Džajić 55. minuta za 2-0 v korist domače ekipe. V nadaljevanju tekme je Jaka Bizjak sicer uspel doseči zadetek v 76. minuti za Dravo, ampak to je bila zgolj slaba tolažba za četo trenerja Simona Sešeljera, kajti Drava je tako izgubila obračun, kjer je brško ne pričakovala več kot samo častni zadetek, ki ga je dosegla Drava, kljub samo še naprej na drugem mestu prvenstvene lestvice s 47 točkami, 12 jih ima manj od Mure in 2 več od Nafte, medtem ko je Bravo 6, trenutno s 37 točkami. Nogometaši Brd so proti Muri uspeli doseči en zadetek, srečenje je sodil Rade Obrenović, sicer pa je Mura silovito odprla obračun, 24. minuta Luka Bobičanec, najboljši strelec Mure in eden izmed najbolj vročih nogometašev druge slovenske nogometne lige je znova pokazal svoje mojstrstvo. Sledil mu je zadetek Roka Sirka 11 minut kasneje, torej v 35. minuti, kar pomeni, da je domači vratar Matija Radikon bil ponovno v velikih škripcih in s tem seveda zadetko v prvem polčasu še ni bilo konec, kaj je nespretnega posredovanja pred domačimi vrati branilci Brd niso uspeli žoge izbiti in potem 3-0 v 43. minuti Arpad Vaš. In v drugem polčasu 54. minuta še enkrat Rok Sirk,
njegov drugi zadetek na obračunu, ter skupno nič proti štirjem. Matija Kavčič je uspel 5 minut kasneje zatresti gostujočo mrežo. Edini zadetek torej tudi za varovance Tončija Žlogarja. Mura je prva, 59 točk, nogometaši Brd pa so na 11. mestu 26. Nafta je pomemben obračunu, doma igrala proti Radomljam in zabeležila poraz 1-2, na nek način nepričakovan poraz Nafte, ki se seveda bori za drugo mesto, najmanj drugo mesto seveda v letošnji sezoni. Tole pa ste tudi že videli seveda nekaj tistih najbolj zanimivih trenutkov tega dvoboja, tudi tule ni šlo brez zadetkov. Takšen vrstnem redu, Igor Barukčič, nič proti ena, Ernest Grvala, nič proti dve in potem Marko Roginič za domačine 1-2, toda tekla je že 92. minuta in prave možnosti za moštvo Franca Fridla pravzaprav tule ni bilo več. Še enkrat Marko Roginič, domačini so skušali pohiteti, da bi prijeli še en zadetek, a jim to ni uspelo. 45 točk ima Nafta, 5. poraz v letošnji sezoni za to ekipo Radomljani, imajo 41 in so trenutno 4. Dob je skar 3-0 odpravil Krko, srečenje je sodil Matej Juk. Vse skupaj pa se je začelo že v 18. minuti s prvim zadetkom Tima Čeha. 1-0 za domačo ekipo. V 26. minuti Stefan Anđelić za 2-0. In da je bila mera polna, so domači nogometaši, ki jih vodi Nenad Toševski, skrbeli še v prvem polčasu Kristjan Šipek, 36. minuta in končni izid dvoboja Dob Krka, 3-0. Dob je ta hip s 30 točkami na 9. mestu, 9 zmag, 3 neodločene rezultate in 11 porazov ima. Krka pa je ta hip na 7. poziciji, 36 točkami. Davor, veliko klubov v Sloveniji je pokazalo oziroma se je izkazalo, da je razlika med drugo in prvo slovensko nogometno ligo kar precejšna. Kar nekaj klubov je šlo v prvo ligo in tudi hitro se vrnilo v drugo ligo. Kako je oziroma bo pripravljen vaš nogometni klub na morebitno takšno težavo oziroma že razmišljate v tej smeri, da je potrebno razviti tudi nenogometni del kluba, ne samo tisti strogo tekmovalni? Vsekakor. Tukaj tudi nekako štartamo in to je vizija, ki sem jo pred časom že povedal našega kluba, da želimo biti najbolj organiziran klub v državi. In iz tega izhaja marsikaj. Dobra organizacija potegne za sabo en kup stvari in konec koncev tudi vpliva na tekmovalni uspeh. Na tem področju delamo ogromno energije, posvečamo temu in prepoznavnosti našega kluba in marketingu in javni podobi vsekakor. Je pa tudi pomemben ta tekmovalni del in tukaj je kadrovanje ključnega pomena, da si pripelješ dovolj kvalitetnih fantov in da ta prehod iz druge v prvo ligo ni prehod. Ker v primeru, da se vrstiš v prvo ligo in če moraš v tem primeru zamenjati več kot pol ekipe, vprašanje, kako se bo šlo. Tudi če pripelješ kvalitetne igralce, rabijo svoj čas, da se afirmirajo, da se uigrajo. In zato je pa ključnega pomena, da že v času nastopanja v drugi ligi, da je ekipa sestavljena, kot da bi že nastopil v prvi ligi, se pravi prvoligaška ekipa. Na ta način, oziroma temu je leto zelo blizu Mura in verjamem, da oni ne bojo imeli večjih težav naslednjo sezono z nastopom v prvi ligi. A kako pa je z vami izkušenejšimi igralci? Je še tista želja, energija po še težjih tekmah, po še višjemu nivoju tekmovanja? Mladi zagotovo želijo priti, vemo, da je kar predvsem mladih morda preveč v oblaki, ko želijo pri 16 igrati za evropske velikane. Kako pa je z vami starejšimi, ne starejšimi, izkušenejšimi? Izkušenejšimi. Tako je. Mi, jaz osebno in še par fantov, ki smo že bili na prvoligaškem nivoju, na malo višjem nivoju, v bistvu mislim, da imamo še en kup energije, še en kup stvari lahko damo sploh temu klubu. Mislim, da je lih to dodana vrednost naše ekipe, našega kluba,
ker večina fantov, teh izkušenejših fantov, so otroci tabora. In so začeli svojo nogometno pot taboru in potem šli, naredili velik uspeh, prva liga in tudi tujina. In da se ob zaključku svoje kariere vrnejo nazaj v svoj klub in tukaj igrajo s srcem, igrajo z voljo. In mislim, da smo pripravljeni na ta način dati dosti več. No, sedaj pa si bomo pogledali še drugi del vrhuncev 23. kroga druge slovenske nogometne lige. Uživajte! Skočimo najprej na para 19. kroga. Šlo je za zaostali tekmi 19. kroga druge slovenske nogometne lige. Remi in zmaga, remi Radomljanov, ki so na domačem igrišču z 1-1 igrali proti Fužinarju. Bili so v vlogi favoritov, a tega niso uspeli dokazati. Srečanje je sodil Dragoslav Perić in prvi zadetek smo videli v zaključku prvega polčasa. Ernest Grvala je poskrbel 42. minuti po krasni podaji, sicer z desne strani za 1-0 za domače Kanarčke. Torej, Radomljani so povedli v prvem delu igre, potem pa zadetek gostov v 61. minuti. Za, kot se je kasneje skazalo, končnih 1-1. Mitja Križan je bil strelec v gostujočem taboru. Križan, ki se je znašel dobro pred domačim vratarjem Davidom Adamom. Podajo pa je prejel strani Ranka Moravca z desne strani. Radomlje Fužinar 1-1. Brda Dob na koncu 4-0. Morda malce presenetljiva, visoka, toda povsem zaslužena zmaga za domačo ekipo. Kar 4 zadetki pa v mreži Tadeja Avsa. Srečanje je sodil Marko Lackovič, ki je prvič videl zadetek tudi sam, seveda že v 37. minuti. Grega Debenjak je bil smešen za 1-0. Kasneje so domači ponovno pritisnili in nogometaš, ki je v prvem delu sezone igral za tabor iz Sežane, Alen Pavić, je poskrbel za 2-0 40. minuta in 2 zadetka še v drugem polčasu. Najprej 71. minuta Saša Varga, 3-0. In pa 85. minuta, kasneje Boštjan Klepac za končnih, torej 4-0. Brda sicer v spodnji razvrstitvi prvenstvene lestvice. Tale poraz pa tudi nogometašen Doba seveda ni prišel prav nič prav. Tudi oni so zdaj sicer na vrhu drugega dela razpredelnice, lahko rečemo. Brda Dob 4-0. Poglejmo si rezultate 23. kroga, Bravo do zmage, Dob do zmage, Radomlje, Ilirija, Tabor, Sežana na gostovanju, kot tudi Fužinar in Mura, Brežice, Zarica, Kranj, pa 1-1. Edini remi v tem tednu, 23. tednu. Brežice, Kranj je tudi prvi obračun, ki ga bomo podrobneje pogledali. In tule seveda tudi že prva resna preizkušnja za vratarja domačih Jana Račiča, ki ni uspel žoge zaustaviti. Uroš Parežanin, 0-1, 29. minuta in v zaključku prvega polčasa Luka Čagan, 45. minuti za končnih 1-1. Skok na obračun Veržeja in pa Fužinarja. Kar 5 golov smo videli na temle dvoboju. Nogometaši Fužinarja in Veržeja so povsem na repu razpredelnice. To je bil, lahko rečemo, derbi sosedov na lestvici, ki pa so ga gostje dobili 4-1. Niko Vajda v 12. minuti za 0-1, potem sicer 11 metrovka za domačo ekipo. Tadeju Čuku je Darjan Curanović uspel zaustaviti strel z 11 metrov, a je slednji na odbiti žogi bil pravočasno in dovolj spretno postavljen za izenačenje. Mitja Križan v drugem polčasu 65. minuti za 2-1. Ranko Moravec v 85. minuti za 3-1 v korist gostov in kasneje še Nik Fasfalt za 4-1, tekla pa je 89. minuta. Veržej ima
13 točk in je zadnji Fužinar z 19 točkami na 15. mestu. Veržej, Fužinar 1-4. In tole je še lestvica, Mura je prva, sledi ta Nafta in Drava, potem pa še Radomlje, Tabor, Sežana, Bravo, Krka, Dekani, v drugem delu pa Top, Ilirija, Brda, Rogaška, Brežice, Zarica, Kranj in na zadnjih dveh mestih Fužinar in Veržej. Pred tem sva, Davor, že nekaj govorila o vašem glavnem sponzorju oziroma o sponzorstvu. Vemo, da je v teh časih precej težko dobiti primernega sponzorja, ampak na kakšen način ste sploh vi prišli do sodelovanja z vašim glavnim oziroma sponzorjem, ki je vašem imenu? Ja, to je bila zanimiva zgodba, v bistvu preko mojega družinskega člana, ki je sodeloval že v preteklosti z gospodom Denisom, ki je ustanovitelj projekta Cherry Box in zdaj naš generalni sponzor. Po priporočilu sem dobil kontakt od njega in sem se takrat odpeljal v Italijo, več kot 300 km stran, samo na to, da sem se lahko srečal s tem gospodom. Je bila zelo zanimiva zgodba, ker takrat sva v 3-4 urah, ki sva jih preživela skupaj, sva v bistvu začrtala vizijo kluba za naslednjih 9 let in takrat sva si segla v roko. In vsega 3-4 urah, ko so bila skupaj, v bistvu nastala ta cela zgodba. Ki še traja in je vedno močnejša, vedno večja. Zanimivi pa so tudi navijači. Dejali ste že prej v pogovoru, da Cherry Box ni klasični sponzor, ki bi prispeval samo finance. Kaj ste imeli tukaj še v mislih, predvsem v povezavi z navijači oziroma podporniki? Dejstvo je, da je Cherry Box 24 globalna zadeva, globalni projekt, ki združuje eno ogromno skupino ljudi. In ta skupina ljudi je zelo pripadna blagovni znamki in posledično tudi našemu klubu, ki v imenu in adresu nosimo logotip in ime Cherry Box 24. Na ta način smo v bistvu ne samo dobili sponzorje, kako sem rekel, ampak tudi eno ogromno skupino ljudi, ki podpira naš klub in vsi tudi so lastniki naših sezonskih vstopnic in predstavlja za nas eno zelo veliko dodano vrednost. Na ta način Tabor Sežana presega okvirje lokalnega okolja in sega širše, ne samo širše v Sloveniji, ampak širše v globalnem smislu. Kako pa je s tistimi tradicionalnimi navijači, so sprejeli nov način delovanja kluba oziroma tudi nove podporniki, kajti na vaših tekmah je kar precej članov vašega glavnega sponzorja, ki predtem niso bili navijači, če prav razumem. Tako je, nekateri so bili, večina jih ni bilo, tudi prej podpornikov kluba. Nekaj časa je rabilo na začetku, da smo se vsi skupaj dobro spoznali, da se je spostavilo neko zaupanje, ampak v tem letu, letu nastopanja v drugi ligi z dobrimi rezultati in z izpolnjenimi vsemi obljubami strani kluba, tako kot strani sponzorja, se je ustvarjalo neko medsebojno zaupanje in zgodba postaja vedno boljša, vedno lepša in vedno uspešnejša. Davor, na pokalnem obračunu proti Mariboru ste napolnili do zadnjega kotička skoraj da vaš stadion in prikazali eno zares prijetno kuliso. Je bil to vrhunec za Tabor Sežano v letošnji sezoni? Ja, res je. V bistvu malo se pohecamo, da smo že do zgodi, že 5. septembra, takrat je bila ta tekma, doživeli vrhun sezone. Tako v organizacijskem smislu, kot tudi v tekmovalnem smislu. Mal imam občutek, da je ta tekma vplivala na vsekakor na to, da smo povezali naše navijače in da smo ustvarili res neko euforijo okrog našega kluba. V nasprotni smeri je pa ta vrhunc do zgodi vplival na to, da je potem mogoče malo kvaliteta naše igre in mentalno, da so določeni sploh mlajši fanti je malo padli v nadaljevanju sezone. Ampak vsekakor je bila to ena nepozabna izkušnja za Sežano, da smo v bistvu spet po 16-17 letih napolnili stadion in pripeljali prvoligaško ekipo. V tistem trenutku je Maribor ravno se uvrstil tudi v Ligo prvakov, tako da je res en fenomenalen spektakel. Sedaj do konca letošnje sezone 6-7 tekem. Tabor Sežana je, kot ste dejali, že nekako na mestih, ki ste jih napovedali pred začetkom sezone.
s kakšnim rezultatom, s kakšnim končnim mestom pa boste glede na razplet celotne sezone na koncu, konec maja zadovoljni? Cilji so bili med četrtim in osmim mestom, s tem, da to četrto mesto nekako bila želja. In verjamem, da ga lahko lovimo, Radomlje so tri točke pred nami v tem trenutku, tako da s tem četrtim mestom bomo lahko zadovoljni. Dobro, Škrjanc, želim vam veliko uspeha v vašem zares ambicioznem projektu. Naj vam bo postavljenih čim manj ovir in uživajte v nogometni igri kot kapetan oziroma kot nogometaš Taborja Sežana še naprej. Hvala. Vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, pa hvala za vašo pozornost. Kot vedno pa si pogledajte še nekaj utrinkov z družabnih omrežij, predvsem druge slovenske nogometne lige. Nasvidenje, do prihodnič! Pomembno zmago na gostovanju v Lendavi so zabeležili nogometaši nogometnega kluba Radomlje, ki so Nafto premagali z 2-1. Slavje po tekmi je bilo temu primerno, s tem pa se je zakuhal boj za drugo mesto. Še posebej zato, ker nogometni klub Drava ni našla rešitve za razpoloženi Bravo in tako so v drugem krogu zapored izgubili proti ekipi iz Ljubljane. Dobljani so imeli v preteklem tednu 2 tekmi, bili so polovično uspešni. Očitno so jim domači navijači na drugi tekmi pomagali, da so dosegli prepričljivo zmago s 3-0 proti nogometnemu klubu Krka.